predsednika svojega sveta bomo začeli. Se lahko stavite za eno sliko sodi. Danes smo se sestali na povabilo Ministrstva za pravosodje s predsednico Slovenskega sodniškega društva, s predsednikom Vrhovnega sodišča in s predsednikom Sodnega sveta. Izmenjali smo poglede na nastali položaj v sodniških vrstah v zvezi z pričakovanji s strani članov Slovenskega sodniškega društva glede ureditve sodniških plač. Na dogovoru, ki je bil in pogovoru, ki je bil, moram reči, zelo izčrpen, smo vse stransko izmenili poglede mnenja in prišli do naslednjih ugotovitev. Skušali bomo pregledati, kakšne so možnosti, da rešimo situacijo v nekem prehodnem obdobju v okviru obstoječe zakonske ureditve na način, ki bi upošteval tudi reševanje sodnih zaostankov. Podrobnosti o tem bomo seveda morali še natanko preučiti, zato smo tudi se dogovorili, da bomo imeli prihodnji sestanek 16. tega meseca popoldne, do takrat bomo pa pripravili tudi vse potrebne izračune in druge podrobnosti, ki so potrebne za to uresničitev. Sistemsko rešitev nekaterih spornih vprašanj, ki so se pokazali v uveljavitvi zakona, je mogoče vsaj po prepričanju Ministrstva za pravosodje, ki pa je bilo tudi, mislim, splošno sprejeto med ostalimi udeleženci, ta trenutek iskati na legitimno sprejemljiv način, to je za rešitvijo odprtih pravnih vprašanj pred za to pristojnimi organi. To je seveda upravno sodišče in pa tudi ustavno sodišče. In odločitev ustavnega sodišča bo gotovo meritorna in bo gotovo tu pokazala tisto pot, ki bo pač morala biti sprejemljiva za vse. Ministrstvo za pravosodje bo seveda sigurno spoštovalo in seveda tudi vsi drugi strani vlade, to je gotovo. Sodniško društvo je seveda ustraja pri stališčih, kot jih je sprejel izredni občni zbor, pravzaprav ostajajo enaka, kot so že ves čas pogajanj, torej praktično že 2 leti od izrednega občnega zbora v letu 2006. Predvsem zahtevamo, da so plačni razredi sodnikov taki, ki dejansko izražajo vrednost sodstva v družbi, kakršna pač mora biti, da sodstvo tudi po tej plati odigra vlogo in da ima vlogo, ki v sistemu gre. Tako kot smo zapisali v zadnjih stališčih iz izrednega občnega zbora z dne 5. marca letos, pač predvidevamo, da bi bili ti plačni razredi primerljivi v sorazmerju z razredi poslancev in ministrov. Mi seveda izhajamo iz tistega usklajenega predloga sodstva, ki smo ga podali v mesecu marcu lanskega leta, torej v toku pogajanj med vlado oziroma predstavnikom Ministrstva za pravosodje in javno upravo in pa predstavniki sodstva. Poleg tega pa seveda zahtevamo, da se ustrezno ovrednoti tudi nezdružljivost sodniške funkcije, ki je zdaj nekako izplahnila oziroma se utopila v osnovni plači. Seveda pa nezdružljivost sodniške funkcije ostaja, odmene zato pa ni. Ta naj bi bila pač v okviru posebnega dodatka ali pa naj bi se prelila v zato ustrezno višje plačne razrede. Prav tako zahtevamo, da se sodniške plače tekoče usklajujejo in pa odpravo retroaktivnosti uporabe znižanja dodatka na minulo delo iz 0,5 na 0,3 šele od 1.1.2008 dalje, sicer pa do 31.12.2007 ostaja
ta dodatek na 0,5%. Zadnja naša zahteva pa je, da se pač neodvisnost vsakega sodnika zagotavlja za osnovno plačo in ne za nekimi dodatki. Seveda pa ostaja še tudi tista zahteva glede na posebnost sodnikov kot veje oblasti in posebnost sodniškega poklica in sodniške funkcije, da se prav vsa vprašanja urejajo v enem zakonu, to je v zakonu o sodniški službi. Na današnjem sestanku sem ta stališča predstavila. Strani Ministrstva za pravosodje so bila vzeta na znanje. Tekom današnjega sestanka smo pač ugotovili, da dejansko tem našim zahtevam lahko zadosti le sistemska rešitev, ki jo bo seveda treba najti v spremembi zakonov in ki delno seveda je odvisna tudi od odločitve najprej upravnega, nato vrhovnega in nazadnje ustavnega sodišča, ki edino lahko korenito poseže v ta spor. V času do takrat pa seveda skušamo najti neko začasno rešitev, ki bi morda lahko v tem vmesnem času nekako premostila to pomankanje oziroma to stanje, v katerem smo se sodniki, vsaj kar se tiče plač, pa tudi siceršnjega materialnega položaja, znašli. Da smo predstavniki ministrstva in sodnega sveta in sodniškega društva in tudi sodstva pravzaprav ugotovili, da problem obstaja, da so sodniške plače res neustrezne, da ne gre zdaj za neko akcijo, ki bi bila izsiljena z nekimi pritiski strani sodstva. Mislim, da smo enotno ugotovili, da je plačni položaj sodnikov in sodstva neustrezen. Zaenkrat iščemo neko začasno rešitev v okviru obljub, ki so bile ustno dane tudi ob usklajevanju plač in ki bi pač pomenile, da se sodnikom brez zakonskih sprememb začasno plačni položaj izboljša. Če sem prav razumel in moje stališče je ves čas tako, da kar pričakujemo od ustavnega sodišča je neki minimum, ki ga zagotavlja ustava. Mislim, da ne glede na to, kakšna bo odločba ustavnega sodišča, tudi v polju prostega urejanja zakonodajalca nam pravzaprav sistem sodnikom dolguje v plačah torej bistveno drugačen pristop. Torej, tudi jaz nimam kaj bistvenega dodati. Vesel sem, da smo bili enotnega mnenja, da je za dobro sodstvo potrebno tudi ustrezno nagrajevanje sodnikov, da trenutni sistem ni dober in da prihaja do dveh pravzaprav negativnih posledic. Ena bo zelo dolgoročna, kar pomeni, da se kakovostni mladi pravniki ne odločajo za sodniški poklic, tudi zaradi tega, ker je tako slabo nagrajen. Druga je pa seveda v splošnem nezadovoljstvu sodnikov, kar seveda nujno se odraža in se mora odražati tudi pri pripravljenosti delati več in na ta način prispevati, kot pravi, sodnih zaostankov.